vse je prišlo ven, od mladih do starih, od zdravih do bolnih, od šepavih do neumnih in pametnih. Ne? Tako da so bile Tminske ulice nabite z ljudmi. Madonna sta bili kar pak, nahledje na balkonih. Tole pa res je bilo lepo, sta rekli škoda, da je tole gejnila. Škoda. To je bilo ogromno naroda. To je bilo dano po 3000, lahko tudi več ljudi. Ja, plac je bil kaj puhn, puhne akne je bilo ljudi. Led ali pa šipah, je bil kaj mraz. Tudi med drugim smo se vsi tresli, smo zdržali, ker se ne smije bati mraza, ne habrhajne. Spoštovan pr dragi Tminci. Ta glavn dohodk, največ reč, Tminska reč, v cilj zgodovin Tmina, je v Tminsk pust. Ja, Tminsk pust je za mene bo skozi vse. Je pa žalostna, da je vse tole se zgubila, da je šlo v pozaba. Zdaj bom govorila bolj pravilna, ne? Tole je škoda, kadar edina reč v Tminu, kar je bila lepa, je v Tminsk pust. In to smo bili zraven. Tolminski pust, kaj je ali kaj je bil, lahko bi rekli, a ne? Tolminski pust, to je prireditev, družabna prireditev, ki jo Tolminci zelo radi obiskujejo. Skrati držuje ljudi, teme so hudomušne, veliko krat zabavne, polne smeha in to ljudje manjka in mislim, da taka prireditev bi mogla vedno obstojiti v Tolminu. Za sam Tmin je bila to največja prireditev v času, v tistih časih. Pust je velik tminski praznik. Brez pusta Tmin ni, ne obstoja. Zamegljeni spomini pustovanja na Tolminskem segajo vse do leta 1900. Značilno za tisti čas je pustovanje v tolminskih gostilnah, kjer so običajno potekali glasbeni večeri s plesom. Skuz mi je govorila mene mati čažala. A veš, dejček, težko boš zastapil. Ma Tminci so bili neki posebna. Na morš zastapit, če nada živiš, kaj nisa bili. Notr v nah je bilo nekaj taga, da se nada pa vedat. Vsaka najmanjš reč sa pa nucal za naumna za prsmadarije. Ki sa zhajnal dele pa placu. Ma na mor te zastapit, pa sluši me. Čaj kiblu že, a ja, je rekla, sa uštimal se na tehnil zajle, at krajnca te čez. In pa tle sa hadil, kjer bo pršu bil deleč. At spod sa uštimal na švoh mreža, in dal sa padal, ki hrabci dal na zdrat. Mala kjer je naredil večki dva, a pa tri karake. In tejsk je naredil najbeč karakov, ker je bo mala kišen tak, da je naredil štir, je ušavo patle nahrana pri krajncu. Tolminska pustna tradicija, ki sega daleč nazaj, je tudi pustni pogreb, kjer se Tolminci zberejo in se poslovijo od pusta. Če pomislimo, kako so delali 12. ali pa 11. leta, ne, 1911, ne, pa 12. leta, so naredili dol pri fontanu, vsega delna pare je ležal noter, ker je bil še živ, je ležal živ človek noter, je spravljal precej ljudi skup. Pa di Italije, je bil režim. Ma, če se le mahli, se je ušavali lukne. Če drugega ne so naredili pa pahrev. Ma, so tudi lahi pa hruntali, da ni vse kaj uradno. Marskeš ni prsta pozravno. Ker
S takmi ljudmi, kakor so bili tminci, ne moreš biti pretirano resen, ga ne moreš zasovražiti, se moraš z njim pa smeti. Prvo pustovanje po drugi svetovni vojni je na ulice Tolmina prišlo leta 1947. Organizatori so si takrat zamislili dirko z vozovskimi obroči okoli Tolmina. Tu ste samo skapljen obroč od bicikla, brez mantla, pa špic, pa tle nekaj zdratu, pa le so pljul dele na placu. Potekli v spodnjih hlačah, ne, v hroh Tolmina. In nagrada je bila pa brzota. Po zimi, v letih 1951 in 52, so tolminski kleparji iz pleha Unra paketov izdelali 16 unikatnih glasbenih inštrumentov. No, in ti Unra paketi so imeli škatle. Vse je bilo važno, vse je bilo vrano v škatlah, aj meso, ali pudingi, ali to. No, in skozi ta pleh je videl Stanko Pepov tole, Ježiš je rekel, kar bej duš, da iz tega lahko rata inštrument. On je naredil en inštrument in sinu ukap in te se zrezal škatlice. In je videl, je rekel, pa zakidem naredil iz tega. In so naredili 16 inštrumentov. In tako se je leta 1955 rodila tminska pustna muzika. Potem je vse pa preselilo ven na Tolmin. Masovne pustne povorke so v Tolminu zaživele v poznih 60-ih letih. Značilnost tistega časa je bila, da se je povorka pričela na železniški postaji na mostu na Soči. In je od tam prišla v Tolmin, kjer je potekal družabno-zabavni program. Vsa ta lešara, muzika, naroplan, puš, se zmislim, sa vlekli in tole. Jaz sem mislil, da pri mi je delal, da natlan, ker je bilo trdol din, ker nisem videl, sem mislil, da je ugriznem natrov naha. In pa tle mi je vzihljena ven, sem pil za čmin z ustmin, s celim žotam sem pa heral iz tale dahajne. Mene si izdela, da sem najmanj na robu nebes. Najbolj zanimivo se mi je izdela pa tosti, ko se ta stari, bolj pa tročlik je drac. In če tole, da živiš kakr mih, moraš nest saba v življenju. Značilnost 70-ih let je bila ta, da so v pustnih povorkah vedno nastopali veliki svetovni politiki. Večerih pa so se v hotelu Krn prirejali plesi, ki so trajali tudi do jutranjih ur.
iz kratnih vokajtelih prireditev, ki jih je zdaj na levo, na desno, no prav čaka, kada je pa pust, da bomo se zaplesal, pa zapil, pa še kakšna rekli. V program pa je bilo všteto tudi ocenjevanje pustnih mask. Plesel po zakrt, za pustane. Tango tam v krnu, Madonna, kako smo plesali, pokstrot, Madonna, Jarcova je pa pela tam. Eman je pa hodil na violin. Tole so bili plesi neki dan, skačem pa pešta je čistil na mesto. Aj tole kišem ples, kar na mesto daje, brz sukat. Maske, rekviziti, vse te kulise, zato so skrbele firme na Tminskem, avtoprevoz, gostol oziroma katanga. Ljudem so dali po mesecni dopusta, firma je dala material, danes tega ni več. Na vsake firme je bilo pa par ljudi, tisti so lahko pa tudi lep cajt. Pred pustom ni bilo važno šiht tam notri, ani šel na šiht, imel šiht plačen tam notri, ima. Delo je v glavnem za pust. To bi tudi na hostelu, te dve firme sta največ pripomogli, da so delali take rekvizite uporabne, to je bilo letalo recimo, pa bob. Podaj, to je ena velika značilnost starega pusta, da so sponzori bili neomejeni. Se vrnem nazaj v moja gimnazijska leta. To ni bilo tako enostavno priti v Tminski pust. Niso vsak ga sprejeli in prvič, ko sem bil sprejet, kot sem rekel, v gimnazijskih letih, je bila to zelo velika čast. Če gledam danes, se ki tako ne more zgoditi. Danes je treba ljudi prepričevati, da pridejo v pusta. To jim ni čast. Ne? In tole je začela, dele za lohom. Dele na placu, in pa tle smo šli na Tmin, pa tam mimo krna, drit fil akov, dvakrat akov Tmina, in pa le smo končali pa v kavarni. Zanimivost leta 1975 pa je ta, da so Tolminci takrat v pustni povorki ironično napovedali potres, ki je dolino potem dejansko prizadel že naslednjega leta.
To je bila generacija starejših Tmincev, večina danes že pokojnih, ki so kar zelo prgarali, da je ta Tminski pust sploh tekel. No, pole počas je tudi ta pust zatonil. Leta 1976 je Tolminsko prizadel hud potres, zaradi katerega je do nadaljnega zamrl tudi Tolminski pust. Med drugim pa je za ta zaton poskrbela tudi tedanja komunistična oblast in umirajoči diktator Tito. Ko je ta leta 1980 umrl, je z njim za nekaj časa umrl tudi Tminski pust. Kasneje, v 80-ih letih, so Tolminci skušali pusta ponovno obuditi, vendar brez večjega uspeha. Izjemoma so ga priredili leta 1986. Recimo, tudi sprevod sem nas postaje, ki je vlog smo bili Smorehen, Cenevo, Gorbačov, ki je bilo mraz, Kinavin, ki so nam ohradili žhajne tam na Prkrajniku. Bilo je tisti dan pod Kumras, ko smo prišli z mosta na Soči, postaje sem železnice, sneh, veter, dobro, da smo mi dol žgajne za sabo, samo, ko smo šli sam nazaj, se ga nam že drug ukradli, so bili še bolj potrebni, ki mi drugi, da pa bi z njim nismo več dobila. Recimo ena leta, ker ste imeli v Ženevi Gorbačov in Parehan, z zvrtmi vrati neko težko zasjedanje, sem koli ne videl, kako se bo rešilo. No, takrat sem se mene poradilo misel, da sem bil nekje, pa je dol v pekari ene stare vrata in zadi za vrati ena pisalna miza velika in so bila jaz pa, ali tuta Miran Štimanga, jaz sem bil Gorbačova, on je bil Regana in smo imeli zasjedanje za zvrtmi vrati. Prišli tu na plac, tam je bo pa govora, ne. Jaz sem govoril, pa le Gorbačov, jaz na neki Rehen, Gorbačov je govoril, pa tle je bo Gaddafi, je tudi pa bedom par besed. O boj, jaz sem za 4 jaz šur višen, a je dom plav, kako bo stava, če ne boš mejk več šunice, min raket SS-20. To prepustnjam, možda še na 50 letka, ta čas bude orožje zarjavila. Neš dangers, vi prosadimo vse, še črevo, da ni treba no more jaz, no more srat. To vidiš, to vočim pametno, to vode v apetirali. Pa le tam krat, pa 90-mu letu, je bilo še par pustov, in sem bil strašno navdušen na prišel gledat, zraven je bilo pa živo, da le pa Tminu nevrjetno. In kupel di, tudi če ni bilo organiziranega pusta, maškarce, dele smo plenernali, da zjutra, pa tle pa na šihti. Mi moramo zmagati in ko bomo zmagali, bo v Tminu spet pust. Če ne bomo zmagali, v Tminu ne bo več pusta. To me zgarantiram in zato je treba glasovati za mene. Samo še malo na manjka, boste videli, do polnoči bomo imeli 6000 kot pusta. Gremo naprej, privatni fjorma. Ponovni zagon Tminskega pusta je začelo turistično društvo v Tminu. Leta 1997 je organizacijo pusta v Tolminu prevzelo turistično društvo Tolmin.
ki je po 10 letih ponovno organiziralo pustni sprevod. Naprej, pa mogoče povemo v drugem pustu. No, 95 za mih je se začel spet se začel pust, ki ga je vodila gospa Cirka Fili Krajnik. Ona je bila prva, ki je zalaufala, bom temu rekel, ta novo obdobje tminskega pusta. Januarja 1998 je bil v Tolminu ponovno ustanovljen pustni odbor. 99. leta sem ušaval pa en tak odločilni telefon. Hrad Mikar je zhaseme pa kliče je, a pršu ti v naša skupina za usprevod. In tis cajt se je začela pa huda obdobje. Potem po enem ali dveh pustih, ne bom točno vedel, pa smo prevzeli med drugi. Tema pusta je bila zmeraj nekako dvodelna. Se pravi, je bila zgodovinska, pa trenutno politično aktualna. Temam smo zmeri poiskali ljudi, ki so bili podobni igralcem, ki smo si jih zamislili. Dragi Tmiči in Monike Tolminške, samo dva dišem tu pri vaš, pa poznam v vaši grobi že buhna petol in bifel. Pa šluši, yes, yes. Naši kubi nanucaje a bene viagre. Ne vem, a za je za ta pove, kakr se gre tu. Zato, kad ne sem zdaj v Amerika, ki se daje kvante. Prosim, nema ti. Prosim, to je častni gost. Ampak, mi nismo nikoli šli v tisto politiko napada, reza. Zmeri smo zadevo predstavili v takem bolj nekako opravičili smo vse te neumnosti ljudem, kar so jih delali. Leta 2000 pa so v Tolminu za pusta skuhali tudi prvo pustno mineštro. Druga leta, 2000, sem spravili pa v pustni odbor. In smo imeli že kar nekaj sestankov. Ana prinese fazan papirč in vuharen skeč in rekel, lej, tole sem imel pa tam ga 60. leta, napustna sobota, je bila predstava v kinotu. Sem rekel, jaz, zakip ne bila še? Ali sem malo čudno gledal? Ja, ben, zakite ne? Pa le, so ugotovili samo še 2 meseca? Ben, zakite ne? A sprimeš? Sprimem, zapidene. In pa tle, ker je bilo cajt napisati, gre na plakat, sem me prašal, kako se bo pa klicala tale predstava. Mineštra, kakšna, pustna mineštra. Zaki? Zato, ker noter narežeš en kup zelejne, če ki pa zapšiš skozi mineštra. Če deniš preveč, je tudi, ker se skuha na veš nič. Če je pa še pustno, je pa še hujiš braza.
levo bomo prikazali, ki vse se je nahajala v prejšnjem stoletju, od začetka do konca, in pa še malo čez vunda zdaj. Dobar dan. Dan, parica, moram jet. Na kako še nesem? Pardon. Kome si ti, Ana? Ana, kako še nesem? Kore, ni prav. Še ne pravim, da me gleda, kako govori z gospodom. Kram druga spod, gledaj na vsaka beseda, ki presije na horak, ne? Sem bršljan, prsem lepljen ti v taje srce. Sem zanora na te, in tale maja mladost, prav rada biti še enkana, opa še kako. Volarje! Na, na kaplje kafe, pa že kot skuhalo, še najsična kresna. Ja. Tole, cujne se baš, tudi se obričeš. Vem, kako če te pa trhalem tu? Za ki pa, ali žajfa no? Žajfa, ja. Za ki žajfa? Vem, za ki žajfa? A ni treba umeti rok v kol? Da obivati, da obivati. Tamo, se tam obratni žajfe. Zdravljate mislo. Imele sa pa tresna torve, glavnem že nije. Samo, ker je pa tresla, je šlo v zgodovina, da niti jadna je ni vzela. Zdaj po take predstave ni bilo že v minus 40 let, kar se je zmislil. Zato je taka predstava v minus zelo potrebna in mislim, da ni ta zadnja, da bo še. A pusti me neštra, tudi pa Čažetova izmišljotina pametna zadeva. Prk je naumna hodič bolj morata. Ministra pustne tole, a vsake reči pa mala klinotri ministra, ka ne boš vnjotri lihko vsem, pa peč, ki je zmešana in prkuhana tuste, na konc koncu bojiš je. In takole lihko je bilo prkustni ministri. A vsake reči pa mala tam notri, pa levga, mala enega, mala drugega, mala tega, levega onega. Kar je njemu padla na pamet, pa je srečiti še ga šlebeka, ki se mu je zdel čuden na način, pa je smislu točkavo z njega. Pa le med drugi smo mu pa pomagali, da smo to ste naredili. Ta prva ministra je bila strašno enostavna. Smo bili lih na prelomu tisočletja, on je bilo, pa če pregledli, približno pa 10 let, od 1900 do 2000, ki vse se je zgodila prejšnja stoletja. Patli so bile različne, adna je bila kruh in mleko, adna je bila zgodovina filmskih posnetkov, pa smo zamenjali vloge ljudi, direktor je šel notri v smeti, ven smeti ljudje so šli pa na direktorska mesta. In take reči so bile, adna je bila tudi, ta zadnja je bila humanitarne narave, 2005 je bila pa nas zelo važna. Smo pa pogledali z našmi očmi v zgodovina naprej, ki se nam bo zgodila. In smo gledali od leta 2000 do 2100 same hude reči. Ampak
so se uresničile že do 2015. Bomo pa gledali, ki vse nas čaka, tmince, v prihodnost. Bomo pa kukali 50, 100 let naprej, če nam rata. Če želite vaše stanje, vtipkajte 1. Jo, vaše stanje je porazno. Ki ste rekli za spove, da bi radi šla? Jo, jo. Ma to ste sploh noben problem. V današnjih cajteh, mama... Spove doma. Boh, Dinuna, boham. Zavornila je. Ima to minus. Veš, ti smihli pa, pusti minus, minus. Rihil minus. Če sem bila včera umrla, tega nisem nada živila. Buhvar, da pride noter v tale sistem, pa virus, pa ti pa navi. Italijani non parljavo inglese. What? A ja, gostina, ben ja tu, pre krajncu, ja rec, ja, ben tu, ja se skrov prišla. Prosim. Allora, whisky. Whisky, ja se, italijani, kuhni tnarja. Popijemo! O, šule, imam ganiha, penca, pa ledi sama, božela roba! Ko ste vedrovi, slučajno že kadej slišal za besedo hej. Zdaj dan se čudma, če je recimo kakšen hej. Tej cajt se bodo čudili, pa če bo kakšen navadn. Druga smo vsa žena. Kaj ne boste? Vedli. O, Soča. Bistra hčica planin. K se voliš do prud dolin. Vsi te mradi. Maki. Kje kaj konžervitivni. Sotoče. Sotoče! Pa vem, res ma neki čudno štiman. Ma pa je ma pal puma, ne zde? Je, pa je te pa res fajn. Ja. Smo šlišali, da se presreči in zato prav vam na ljubo dom bomo ustredili, a zdaj naprej ne bomo prišli samo enkrat. Bomo prišli dvakrat. Sodn za vrtat, vrtina. Haru žabčah. Jaz upam, da je bomba z vrta. Saj upam. Poznali se ne boste tako lepa, boste prišla. Kaj se ti kanu spozabil? Se si zasmadil? Nudimo prvo vrstno masažo, imamo strokovno usposobljene maserje. Moram prej pa šletati, da se napeču. Jau, že šel vase je pik, nije? Koliki je ma? 300 in pol. Pol? Rentabilnost. Bolj rentabilna, kakr
harka voda ven črpat in pa notru bajer pumpat, je ledena voda ugret z biomasa. Pogledli smo naprej, pingvingu, ringula, nas vrla je nazaj, pingvingu, ringula. Stari ptici rekli bi, pingvingu, pač ta pač hrče, ta če treba čisto let, sto let. Drugo leto pridite neštoro, te v Tokio. Vsaka minestra je bila zelo, zelo zabavna in od spredi in od zadi in ljudje se, ko so stopili v dvorano, pa dokaj njih niso zapustili, je bil sam en smeh. Smo videli, da je interes ljudi velik, da bi te ljudi, ki niso nikoli na odru, ki so v bistvu samo prišliki pa posebnežni na cest, da bi jih spravili pred publiko, da vidijo ljudje, da na cest srečujejo mogoče za njih malo čudne ljudi, ampak na odru pa te ljudje znajo marsikaj pokazati. Tista, bi rekel, mineštra, da vem, uro do dve ur, oziroma uro in pol predstave, je tekla nekoče, čeprav ozadja in za kulisje ljudje niso videli. Ja, tam smo se šminkali, noter smo se farbali, noter smo se preblačili, tam noter, pa do vseh sort kvant smo ganili, pa tle bo Ada nekje prišel, kdaj moramo je to na odr, te bodite pa resni. Ja bi se rekel, kako ima resni, če smo na umne sorta. Da ne moreš biti resen, ne? In pa se tam noter je bilo pa vse sort. Tudi za pit je bo žgajne. A tam naj bilo dobra žgajnce. Teli hlačči, kramence. Sva prišli z jarcon. Rekla, ti se naprkucneš. Je rekla, se nisem kaj pa pila. Se sem samo šlukljna, mala. To rekla se tudi jaz. Zdaj bi šla, da gre bomo na odr. Pa se smo šle. Ma si je srečna končala. Pole da nisva zagrbili. Kdo ste vi? Jaz sem tole pršel kakr, ki šindrojit minc. Ja. Sem mi dal karta pa Juriju. Dal čiz se nabit neč. Bobi! Kod ste, Bobi? Bobi! Ma žalite, da je hraje krutnino! Gospod, kako je? Zdaj pa ja. Medvana bova zna govorila, ma skos, kada smo prišli z tenih tekom, sma znal zapet in čele dolminska himna. Je celi svet se njemu smije, zato mora piti alkohol. Ej, fuzbaleri smo mi, take bande još na svetu ješe ni. I dođemo i bevamo i celi svet zajebavamo. Samo mi nešto smo izvedli pa leta 2008, ko je pustega sprevoda ni bilo, smo se odločili samo za pustno mi nešto, potem pa še pustno mi nešto zamrlo. Minsk pust 2000 je! Da je toliko spremljam po Sloveniji ta pust, da je tolminski pust bil vedno nekaj posebnega, prav zaradi tega, ker je vsako leto bila druga tema. Se ne ponavlja, naprimer, kot ostalih, ko imajo tradicijo
kurente, crkljani, pač tiste njihove laufarje. Dominijo pravzada tega značilen, ker je vsako leto spreminjal temo in tema je bila vedno zelo aktualna. Strupnaša županja je pršla. A je vidite, to je ja za polskima imala. Pršla sta nas nazaj pa gledati gospod Clinton in Fidel Castro. Za polskima jim. Fidel Castro in Zdaj pa lepa, lejte, malo rdeče dan za vrsik, v ksih se bavim, da je neki narobe, ker ga tudi od strani stražije. Zaposti mamu, gospodre Jelcimu, pa glejte! Ma tudi na celo vodka ne pozabu, o, ne, ne! Da na vas ste imeli pokvarjene oči. Z mosta samo lahko gledate. Le samo pogledajte tele mrhe. Ja, aj čudno, aj čudno, če se hrad padira. Vuhalnica jim je naredil ves tizga železja not v zidov. Nekatere rabeš zadelati, teh je bilo zmeri najmanj. Druga rabeš za igrat, rabeš pa vse. Brez enega in brez drugega, pust ne gre. Mene se zdi, da so tili naši ždomci kar strašno zlato zabili na kmečka življenje. Samo drgešince, buštini, reči peti, neš drugega. Pa gledajte, stora, a se ki udaril! Da je bil pust, da je imel svojo sredino, ne? So bili to posebni žitri, kako tako imenujemo. Ne? To so bile Marija Jarcova, Liga Bajtova, Žiri Želuku. Vtimo to so, da se svojo pojavo, ko so prišli na odr, ne? Je že bil smeh. Ne? Najprej bomo povedali, da ste bili izvoljeni. Ja, izvoljena je bila 100%, se pravi, vsi so glasovali za njo. Vendar pa vas, gospa županja, opozarjam, da biste postali javni delavec in da se morate predvsem v medijih lepo, pravilno, slovensko izražati. Ajjav, kako havari, tudi da ne nesi zastavila. Vsi so skuz pohvalili, ker pač v terminu je bilo skuz skuz, da se je nekaj dogajalo s tistim terminom, kar se je v desmoljeto zgodilo, nekaj novega. Medtem, kad če vzamo recimo hor cirkno, tok let, kakor jih pozno, so tisti laufari in tisto gre skuz in to je to. Je, ali pa na Ptuju je isto, medtem, kad tam cirknice recimo že ima tudi nekaj novega, ampak termin je pa tudi en izmed tistih, kar je skuz nekaj novega predstavljal, tako da so bile več ali meni skuz le pohvalili. Vse smo videli nekaj novega, da ni tisto prazno slamo, recimo kakor v cirkem skuz isto, da je to pa različno, da se ujema z dogodkem tistega leta. Aj, jo, aj, jo, aj, jo. Ti se je zgradila? Uj, graf. Peterčke, peterčki. Njegova grafica mu je rodila peterčke. Očitno, druga grafica ni mogla dan z njim prediti, je vsa pretrgana, a z telih peterčko se je zdravljena rado, morbit pride pa v trg nas pogleda. Minski pust se je vedno odvijal v dveh delih. V sobote v nedeljskem sprevodu je bila tema v bistvu napovedana, tako da je potem ferbec še večji bil, da so ljudje v še večjem številu prišli v torek, ko je bilo potem pa glavno dejanje. Danes vi se je poslo to za to. Lepo gledajte, koliko ga je. Vsi bi ga radi imeli.
od naši kmetje. Ti mislite, ti so oni drhati. A bojo samo naši predsedniki hrabili tole zlato in se tudi z njimi. Zlata škura je padla. Naš predsednik Kučman, Kučman se proga Štefanija. Ne, se rečemo v starejših časih nazaj, je bil pust stalno družbeno kritičen. Ne. Potem pa, ko smo mi nastopili, ne, pa nismo imeli te teme, ne. Ampak smo imeli bolj zgodovinske teme. Ne. Slišali ste, da imamo malo problemov v tminski grofiji in zato vidite, da naš grof Karmina se ga da kar v neprobojno šipo. Tule so pa zdaj tele uporniki. Grafi so se uprli uporniki. In tu malo eno veliko orožje, ki se kliče račun. Naslednje orožje, ki prihaja, je katapult Pinguli-Panguli. Prav višno boste videli, za ki je Pinguli-Panguli. Ni težko ugotoviti. Nedelje ste ga videli, dajte ga še kar pozdraviti, ki si ga mislil o klincih, da smo sami butli tule, ne kulturniki. Vsak pust je imel svoje lepe dogodke. Ne. Samo dogodki za nas organizatorje so bili, vam povem, da so bili najboljši tisti, ko smo mi pripravljali pust. Ne. Mi smo se takrat smejali na sestankih, ko smo postavljali figure, kdo bo delal to, recimo da mi Nestor in to. Ne. Da takrat smo imeli mi in imel svoj pust, bi rekel, ne? Priprave na pust so se začele z zaključkom pusta. Ne? In smo že takoj naprej razmišljali, kaj bo za novi pust. Ne? Se pravi, bilo treba pripraviti vse rekvizite, ki je bilo, obleke, vse bilo treba prostimati, ne. Kmeti smo se pa zato uprli, ker tale naš hrst, kar ni nahar nahradil, je prekoreden. Cela leta se ne prihal za kmince, pa po nama neč mu ne bo mar. Hr je skrbil za sajerat, za sajerat. Se vam pravim, da je kanalizacija prnihna.
Jaz mislim, da skarmina ni nič, da ga bomo mahlo reči dol in pa djet harenca hare. Ja, samo se bavim, da bomo zdaj... Še najhojš piše, da je govoril čez Tvinsk pust. A da je govoril čez Tvinsk pust? Ja. Tole pa najhojš prekrš, kar mora biti. Kaj čete mi jeti? Prav je, da glava krač. A moja čestna, ma kje rečete Tvinci? Kmeti, kje je zdaj vam tole? A je vaš prijatelj, a je kakšen izdajalec? Lihu se morate fentat, a ste se sploh prepričali, da boste mi ga poslušal? A boste mi ga poslušal? Kje naredimo pa z njim? A tole ga je treba pa vesit? A vesit? Pravi, da ga je treba vesit. Rabu vas boč, še žal. Rabu ali pa njega? Izdajalce pravi, da je treba vesit. Rabu vam bo. In pa samo trije smo videli, kako tu ste gre. Jaz, ko sem zmislil, kako se na abijes, pa da lahko napržim, pa je bil ring za tmina, ki je me abiješal, in Lujišče mu pa ni dala in mi je meru, kaj da je prš pa gledat lih. Vsi, a ben drugi tminu ni vedel, kako tu sta zadeva bo funkcionirala. In ma je bila pa tista jem pa zamirkana, da sem obmajal her na balkonu in kar plac je bil prav puhn. Verjam, da z tih kabaletah, Rink me je abješal, z tih kabaletah se vle pa naham, kaj šbah, da je bilo razen, pa reka, so tu se samo mala pa cingala, z naham se tiste kabalete zlamili. Vle se nekaj čez 2 metra visoke, in Rink je mogel odskačit, dele se halabil, jaz sem pa obmajal, kar tu se je pa palamila. V šusu plac nabit, pa kar tišina je ratala. Ki v adna, in je bila odrezal. Adni je rekel, neč, zdaj si mi pa nekaj pa šamirila. In potem tišina, kaj je abed neče vhrepov, jaz pa garem malo. Jaz skozi ustam pa garem. In pa lencajci imajo tišina, pa le sem šel pa cigaret, sem ga teknil pri usta, pa žgal. Pa še pa le začela malo živjeti, to le tam garem. In pa le sem prašil pa raje, a moram jaz tu na suho majat, a gre adnih krajncev pa angleš. In pa je naredilo pa tist glas od ljudi. Dale jem ta lepši zamirka, nekako je bilo tam gre. Če so bile tiste, ta stare navade bolj, da so prišli z vlakam različni voditelji sveta, ne? Je pa le v našem obdobju, ne, prišla pa da tezga, da smo bili malo mahnen na prevedovanje zgodovine, ne? Kaj da smo je predavali včasih tudi v sprevodu, ne samo zgodovina preteklega leta, ampak tudi zgodovina drhač. No, in pust je bo 2003, je bo pa prav izrazito. Smo pa predavali, ki vse si je dahajala tu patminu od prazgodovine do danes. Najlepši je bilo v pradavni, sa dinozauri letal tu pa tmin. Tmin si je delal karjetov, glavne da je tu, da je srov. Ma, dinozaur je izumru, je izumru, je izumru, tminca stov še zmeram tu, pa tle pršuje pod Rim, pa cesarjev je režim,
cesarju ležal sa pod nohom. Sada ja lebabetien sam, je bude buki šalam. Mak, cesaru Rimu, jej zumru, jej zumru, jej zumru. Tminca s tou šezmírom tu, šezmírom tu. Хмаль є поршу гарна град, а дон пєчун є програв. Мак, граф на граду є зілканц, зів, зілканц, зів, зілканц. Тмінца стов є туки данц, кокор данц. Патле порш пад Австріє, є бурєт кокор сегре. Австрійць тальян соседаян, траунке усе саму скапал. Мак, патле паршу пад Балкан, гардарит саблі усран. Саратал си то бариши, у фабрике сау трумах шли, на нивах не блубач льди. Мак, то стее у зела канц, тминца стове туки данц, кокор данц. На конце пришла свобода, от нее снила ускозь наш тминц. Маки заиратала, все лезет и у Европа, все че дали господи бит, англешка че все говорит. Англешка чувсе гаварит. Мак, тминца стан ми тайшингсбу, тайшингсбу, тайшингсбу. Че-че шап стат за змиром ту, за змиром ту. Тминца стан ми тайшингсбу, тайшингсбу, тайшингсбу. Че-че шап стат за змиром ту, за змиром ту. Послушайте, говори Лидия Байтова. Мир, мир. От здей напрей ви друй, німате кай веч говорит. Саму ділят, говорила бо саму Лидия Байтова. Лидия Байтова. Да здей бля патиха. Капіто? Браво, попросите! Чайте, нісе ще канчала, гейте! 15 дні пред пустом, па 14 дні па пусту. Аден дам, ванга пашенка Байтова Жупанія. Јас сум Марија Јарцова и она је па Лидија Байтова. Байтова. За мене су били уси добри. Сведа, некатери су били говорно добри, зато смо их порабли при говору, други су били па маскотни. По мене, брез маске, же самим ксихтом, је бил права маскота. Брез да би отпрв уста смо видели кај помен, кај ће поведат, кдо је, не? Тако да, је тут то една велика улога. Marija Jarcova in Bajtova, ne, to so bile dve ženski, ker verjetno ne morem nobeno posnemati več. In lahko rečem, da so po svoje pust uhajnile celo leto. Samo od Goldonov pa abeden odpira, da prodajal Goldone. Ja. A veš, ako zdaj nagreda, brez v promet, ma se me dve jih nanucava. Pa kaj boš ti mene govorila tole? A ste jih višla, da jih jaz nanucam več? Be, lepo te prosim, Marija. Lepo te prosim, ja, Marine. Da naš je nahlan na tole. Ma nahlan? Ja. Ma ti li ješ več funkcionalna? Be, pa moram pa držat, če nisem več. Be, tu se pa drž. Be, ja, hvala lepa, rada te hladala po ure, pa bidla. Pusta brez Marije Jarcove, po mojem, da ni, da ne obstaja.
ker prvič je obvladala nastop, povedali smo jo vlogo in ona je igrala. Jasno, imela je pa svojo soigralko, ne, Lidijo Bajtovo. Kakšna pornografija. Tu ste pa ja. In ta duo je v vseh tminskih pustih, v vseh mineštrah naredil svoje. Ne. Sem sukala tele pjesem, da se je znucala. Se tudi jaz sem že znucala. Ja pa, pa sem, ne, ne, sem še pa nuca, ja, nema. Takole je bila Marija Jarcova, samo ona je že prej hodila v pusta, pred mana. Imela za kompanije Ivana Jermolova. Anga dva sta bila kar naprej. Ona je imela monopatino in Jermolov je imel pa bicikl. Dokr se ni usijala in je zlomila še roko. Pa te imela mir 10 dni. Svojci pokojnega tminskega pusta. Sma pusta pa kapalo, nam je železno vazič videli na mastu. In pa tle bo Vdova je šla hrda za kur, tiste, mislim, mažade za kura, ne, in je zaharila. Ali pusta smo vrli od Minka, vdova smo vlekli pa hr v zdravstveni dom, z vozičkem vrjeti. A bo pust od minu 3002. In tako imamo dan se referendum. Eden je pa proti. Zaradi tega bomo se šele odločili, a bo ali ne bo. Kar prideš pa noter v tole, kar se kliče pustni sprevod, je pa tudi druga ozadje. Pustna mineštra je ratala tradicionalna. In pa tle je prišla več soldov. In patle si je lož oblekla več ljudi. In patle je ratov sprevod v 50 100, v 100 150, v 270 ljudi. Patle je bilo pa vsaka leta meneštra, patle so bile na mesta adna 3 predstave, pa tle je bil sprevod v nedelje in pa še v tark. In pa tle, leta za leta, ta prve se je štimala pust decembra napri, pa tle novembra napri, pa tle pa času že v jesen, dvakrat smo ga štimali pa že od maja meseca napri. Pa le začne pa sapa je matično.
Leta 2013 je pustni odbor presenetil z največjim pustnim sprevodom, kar ga je Tolmin videl, a je pust že naslednje leto zaspal. Ben, či so pustari? Za vas navim, v trg nas pridite gledat, preoblečen v pižame tminci. Nas pridite gledat, prav ste zastapili, v pižame se preoblecite in nas pridite gledat. Po mojem, ne, je ta zaton, ne, mi smo imeli že enkrat vmes, je bilo 2-5-2-4, ne vem, so imeli eno spanje, ne, je pospal, ne. Zdaj, verjetno, že tam se je pokazal nekako, da ne zmanjkuje moči. Nekateri so hoteli biti bolj samostojni. In so se odcepili od minskega pusta. To je bila pustna muzika. Mislim, da je bil to tist prvi začetek razpada pustnega, tminskega pusta. Ne. Jaz sem zmeri ustrajal, da če ćemo imeti tminski pust, moramo delati vsi skupaj. Ljudje so res noreli in čakali so ta pusta. Ne. In ko je nekje zamrlo, ne, je to manjkalo ljudem. Ne. Ampak še nekaj moram povedati, ne, da recimo mi smo se trudili za ta pust. Ne. Ampak nismo pa dobili sogovornikov pravih, recimo tudi v sami občini Tolmin. Takrat jaz sem enemu drugemu človeku v občini postavil vprašanje, kaj pomeni minsk pust za občino in za to in so rekli, da neč, ne. Ob obletnici Tolminskega punta leta 2013 smo v Tolminu doživeli še zadnjo pustno povorko. Spet je bilo zatiče skoraj 10 let in po 2013 spet nismo mogli se pobrati in pa nadaljevati s pustom. Bili smo optimisti, da bo spet zaživel, ampak ni in jaz ga pogrešam. Pa pojdimo za pokojnikom na Tvinski most, naj vam bo večna slava in čast. Jaz se zmislim, kolikrat je čaže, pa harebehu še skomladeli. Ja, ne bomo, ne bomo. Najboljše reč na voma, pa te gre pa vse in remenko, pole rata. Ko je, ja zdaj pa vse zaspala. Zdaj, a bo še ki? Navrjamem. Navrjamem. Lejte, zla bolj v redu vprašajne bila, kako to, da je bo pust. Ne kako to, da ga ni bilo, ker da ga ni treba nič narediti. Da pa je, moraš pa ogromno narediti. Treba se je bilo odreči. Še pa še, svojemu prostemu cajtu,
Treba je bilo dopuste jemati, da se je lahko pust spelo. Se pravi, dopust za pust. Nekateri tega niso bili pripravljeni in tako je potem počas zadeva zatonila. Današnje stanje o tminskem pustu ne moramo govoriti, da imamo tminski pust, nekaj ni. Ne? Zdaj, kar je edino tminska pustna muzika, kar se skozi Tolmin in svojo oprav pri fontani in majhen koncert. Drugega pa ni. Zdaj so poskusi zatmina, ne? Zatmina se nekaj prebuja. Zdaj se drugo leto, ne? In mogoče pa to zdaj prvi korak in spet obujene, da se bo mogoče ta zatminski pust nazaj prerasel v tolminski pust. V zadnjih letih smo bili priča poskusom za tolmincev, da bi ponovno oživili pust, vendar so te povorke le majhen obliž na ogromni pustni rani. Vsem ljudem, naj se tega držijo, naj hojijo naprej, ker drugega več tako nimamo, kakor še kar se posmejemo, kar je tako stopimo skupaj za kakšne take neumnosti, ker žalostom pa krizem pa mizerim pa katastrofom pa vsega je že tako preveč, da vsaj tole ne obdržimo deset enkrat na leto. Lahko človek nasmeje, pa sprostim pa pozav na tisto, kar je bilo včeraj, pa ne skrbi za kar bo jutre, da se človek odklene. Da bi še to bilo, da bi ta mladi začel in da bi se to utminil, kar naprej dogajalo. Je škoda, da je šlo se paliti, a ne? Zdaj nikoder neč pridje, gledam tam Črnomelj, a ne pa tele kraje, pa le gre na vrstnem, taka miškanovac, gar v cirknem, utminil pa neč. Pa tle, ne, greš pa cest, pa tle ljudje prašajo. Kako da pa leta se ni bilo pusta, ne, jaz tim pa navad pa vem, ne, jaz sem vsaka leta šema. A zbuti? Ne. No, za mene je bo, za tebe ni bo. Je to tradicija, žal, da se ta tradicija ne, kako bi rekel, prekinja vmes, da ne prav teče, čeprav po eni strani tudi to slabo. Včasih je potrebna pauza, pridejo nove ideje, pridejo novi ljudje, in se začne nekako nov sklop, nov, bom rekel, nova oblika pusta. Drugač so pa valovi tudi pri pustu. In kar ti je vzpon, in kar ti je padec. Tudi pred letmi je bilo. V 70-ih letih je prišla daviška, pa je mala zamrla. Pa je bilo mala v 80-ih, pa je mala zamrla. Pa je bilo pa tle spet kakšen ten sam, pa tle je bilo 2000 oziroma adnega 97 non-stop da 2005, pa je mala zamrla. Včasih je bilo zato, ker se ljudje pa staraje, mala se zmatraje taj skarima je tole na čez. Zdaj je pa drugi vidik. Mladina stane tam v Ljubljan. Ni ljudi. Vsaka reč, kulturna, politična, krajevna, pustna, ni ljudi, zato tudi zamera. Za kiše, če ni ljudi, tudi tejst krsa je prišla nova doma. Prej je bilo na 1000 let, 1000 krat manj sprememb, kakor jih je bilo zdaj v 10 letih. Kakšnih sprememb? In kaj preči? V življenju in tavžnit informacij, telefoni, računalniki, televizije, ki vem, ki vsega, vse, in človeku zmanjka cajt, da bi izpraznil oziroma napolnil srce. In pa tle težko stakmeljni. Kako jih pa dočiti, kaj je smisel našega življenja?
Dobro, zdaj bi jaz rada pa še nekaj pa vedla, če mi dovolite. Če je lahko, pa vem še adna kvanta. Pa vem. A pa vem, da te rutareve ulice, ki so kapka smata dal skos. Adna ga ni da spi, dale pa...